DOVA je največja zasebna fakulteta v Sloveniji. Po številu študentov, ki jih je vpisanih preko 1000, pa spadamo med največje poslovne šole v Sloveniji. Naša značilnost je čisto izvajanje online študija in temu sta podarjena tudi poslanstvo, ki je razvijati novo znanje in pa vizija, kjer želimo biti in ostati najbolj uveljavljena fakulteta na področju online izobraževanja v Sloveniji in v regiji. Večina študentov prihaja iz Slovenije, kar nekaj pa tudi iz drugih delov Evrope. Takšna mednarodna naravnanost fakultete zahteva tudi ustrezne akreditacije in tako fakulteta razpolaga z dvema vrhunskima evropskima akreditacijama za online študij. Pedagoško in raziskovalno delo fakultete poteka na področjih ekonomije, menedžmenta, mednarodnega poslovanja, stikov z javnostmi in menedžmenta v sociali. Materialni pogoji, tukaj najprej omenjamo zgradbo ter odlično in sodobno tehnologijo, ki omogoča nemoten online študij. Še posebej pa smo ponosni na naše učitelje, ki morajo poleg formalnih pogojev za predavanja izpolnjevati tudi pogoj, da to, kar predavajo našim študentom, delajo uspešno tudi v praksi. Ne smemo pa še mimo profesionalnih online mentorjev oziroma tutorjev, ki jih je več kot učiteljev in se odločilno pomagajo študentom pri študiju. Fakulteta poskuša sprožati številne učinke v okolje, v spredju so tukaj konference domače in mednarodne, ne smemo pa tudi mimo naše znanstvene monografije. Kot glavno prednost fakultete seveda upoštevamo to, da obvladujemo čisti online študij in pa veseli smo seveda rezultatov anket študentov, ki dokazujejo, da jih po študiju dve tretjini prejme boljši položaj v službi in višjo plačo. Na naši spletni strani najdete seznam akreditiranih visokošolskih zavodov in študijskih programov ter evalviranih višjih strokovnih šol skupaj s poročili strokovnjakov in odločitvami sveta agencije. Spletna stran je v celoti prilagojena osebam z različnimi oblikami invalidnosti in overenosti.